Središča vasi pri nas še niso infrastrukturno dovolj opremljena in to je eden pilotnih projektov, ki jih želimo na nek način začeti, testirati, kako to deluje, in naj bi tudi v bodoče bil to en recept, kako urediti neko vaško središče, ki postaja že ne samo vas, neko malo večje naselje, ga urbanizirati in mu dati vsebine, ki bodo primerljive ali celo boljše z tistimi v mestih. To je naš cilj, naša želja in ta pilotni projekt upam, da nam bo potrdil, da so naši koraki, naše ideje pravilne in bomo vsekakor s tem nadaljevali tudi po ostalih večjih krajevnih središčih v občini. Razvoj vasi nikakor si ne moremo predstavljati brez prebivalcev in seveda brez mladih. In zaradi tega smo se odločili, da bomo podprli ta medgeneracijski projekt tega igrišča, kjer naj bi se družili mladi in seveda starejši. Torej v skladu z odločbo Agencije Republike Slovenije za razvoj podeželja smo uspeli pridobiti vsi partnerji v tej zgodbi približno 77 tisoč evrov. To ne pomeni samo izvedbo, fizično izvedbo tega igrišča, temveč pomeni bistveno več. Pomeni, da je treba temu igrišču dati vsebino. Sam naslov igrišča, da je to igrišče dejansko znanja in druženja, pomeni oziroma pove veliko. Tudi po sami otvoritvi tega fizičnega dela, po realizaciji projekta, bo sledilo kar nekaj kulturnih dogodkov, s katerimi želimo ustvariti neke temelje za kasnejša druženja in ostale dogodke. Izrael!
Uvodoma bi radi s projektnimi partnerji predstavili, kakšen je bil naš glavni cilj in kakšen je bil namen tega projekta. In tu je tudi ureditev javnega prostora v naselju Dobliče, ki bo posledično povezoval lokalno prebivalstvo in ustvarjal izmenjevanje znanja in druženje, ki bo krepil lokalno zavest posameznih prebivalcev. Knjižnica Črnomelj bo kot partner v projektu poskrbela za vsebinski vidik, za programski vidik izvedbe tega projekta. Skušali bomo, tako kot je bilo rečeno, oživeti to igrišče, zvabiti na igrišče in pred gasilski dom Dobliče čim več mladih, čim več ciljno različnih populacij, da bo to igrišče dejansko v praksi res zaživelo in služilo namenu ciljev projekta. Takšno medgeneracijsko igrišče, kot je tukaj, in verjamem, da ga boste s pridom uporabljali, je prostor, kjer se bodo družili otroci in starejši, kjer bodo otroci dobili priložnost, da bodo posnemali, da bodo posneli vedenje starejših, tisto modrost, umirjenost, kar je vse nasprotju s tem, kar danes življenje je, hitrost, nervoza. In verjamem, da bodo to izkušnjo, ki jo bodo tukaj prejeli od starejših otroci, spredno uporabljali. Danes bo igrišče predano v uporabo športnemu društvu Dobliče, katero bo skrbelo, da se odvija čim več športnih aktivnosti. Otroci iz Doblič, Laura, Patricija, Dominik in Jan, ki bodo predstavili pesmi o jeseni, žogi in lajmi. Prihaja k nam jesen, vsa škrlata deta. Listja pade že z dreves, zima se obeta. Vsa narava pojde spat, da se bo spočila. Spoštovane krajanke in krajani, spoštovani gospod župan Andrej Kavšek, predstavniki partnerjev v projektu, člani občinskega sveta, predsednik krajevne skupnosti Dobliče gospod Vrtin, člani sveta krajevne skupnosti Dobliče, predstavniki medijev, spoštovani gostje. Vesel sem priložnosti, da vas ob današnji prireditvi, namenjeni odprtju igrišča znanja in druženja v Dobličah, tudi v osebnem imenu lepo pozdravim. Za idejo o izgradnji igrišča, kjer bi bilo stičišče srečanj tako mladih kot starih, sem se srečal pred 2-3 leti, ko me je tedanji in sedanji predsednik krajevne skupnosti, gospod Vrtin,
seznanil z večletnimi aktivnostmi na tem projektu. To so bili predhodni obiski raznih tečajev, predstavitve aktivnosti strani RIC-a, ureditve zemljišč in podobno. Izvedba idejnega projekta je bila zaupana podjetju SAPU, gospe Danijeli Kurej-Kastelic. S pridobitvijo vseh potrebnih soglasij je bil slednji zaključen v začetku lanskega leta. Sledil je dogovor, da ob krajevni skupnosti Dobliče stopi v projekt še Razvojno-informacijski center Bela krajina, občina Črnomelj, Prostovoljno gasilsko društvo Dobliče, Športno društvo Dobliče in Knjižnica Črnomelj. Za vsebino nalog in pokritje področij prav Knjižnice Črnomelj smo pripravili dobro izhodišče za uspešen natečaj. V tem obdobju bi v Knjižnici Črnomelj rad poudaril pomembno vlogo občine Črnomelj. Tedanja županja, gospa Mojca Čima Stepanovič, je odločno podprla projekt in jasno tudi razvojni center Novo mesto oziroma LAS, DBK, kot svetovalec in usmerjevalec. Z odločbo Agencije Republike Slovenije za kmetijske trge in razvoj podeželja v januarju 2019 nam je bilo odobrenih skoraj 77 000 evrov nepovratnih proevropskih sredstev. Za zagotovitvijo sredstev v proračunu občine Črnomelj v letu 2019 kot najmočnejšemu partnerju za tako imenovano prvo fazo so bili podani pogoji za realizacijo projekta. Na razpisu za izvedbo gradbeno-vrtniških del je bilo uspešno podjetje TGH iz Črnomlja, ki je skupaj s svojimi partnerji AGM Starešinič, Gradbeništvo Vlahovič, Evi Črnomelj, ITC Nemanič, Mizarstvo FIR, Komunala Črnomelj dela opravila kvalitetno in v roku. Dobavitelji za urbano opremo so bila podjetja Mizarstvo Veselič in oprema Vozinek iz Celja. Hortikulturo pa je uredilo podjetje CFTA Marko Cvelbar iz Šmarjete. Tako projektanti, gospe Danijeli Kure, kot izvajalcem še enkrat čestitam. Roke, tam. Kje so pa ključi? Še gospa ne gre zraven, gospodiče. Hoj bližje. Kje so ključi? Ni ključev. Roke si podajte na V vratih zaži. Ja, gre ven. Vrat je prerezan, še predaja ključev. Čestitke in naj investicija dobro, odlično služi krajanom, pa tudi širše za namen, za katerega je tudi bila izpeljana. Vsako sedenje, ki traja več kot 45 minut, če naj bi prekinjali. Pa dajmo se malo sosedu nasmehniti, da bomo bolje, da bomo še bolje. Namen predavanja je ozaveščati ljudi o zdravem in aktivnem načinu življenja, kar se trudimo tudi početi. Mi dve prihajamo iz Centra za krepitev zdravja Bele krajine, iz Zdravstvenega doma Črnomelj. In naš cilj je stopati k ljudem oziroma iti v lokalno skupnost. Zato smo danes tudi tukaj v gasilnem domu Dobliče in ljudem ni bilo potrebno priti v zdravstveni dom, smo prišli mi k njim. To vso ponujeno literaturo, kaj je tisto, kaj je tudi pravi vir. Iskrena hvala, mislim, da smo uspešno prebili let. Zdaj pa tako, kot ste tudi napovedali, tisti, ki želite se preizkusiti v merjenju, kar izvolite naprej. Pridigrala presto
prijetno večer vsem. Zemlja gre v trto, la vindi vidente, preti, pretu la vindijo, oj printe živijo, izbren gre pa prišel la vindijo. In vesela sem, da bomo prisluhnili zgodbi izjemnega rokometaša, reprezentanta, harmonikaša in tudi prejemnika, šele sedaj boste ploskali, in tudi prejemnika Prešernove nagrade za svoje diplomsko delo. No, vse to in verjamem, da še veliko več je naš današnji gost, Sebastian Skobe. Ko vidim, da so vaščani v dobrih odnosih in če bo ta večer na kakršenkoli način lahko pomagal v tem smislu, bom za te zelo vesel. Včeraj sem prišel z Danske, odigral smo v soboto še zadnjo tekmo letošnjega koledarskega leta. Če sem razpakiral, moram povedati, da bom srečo, imam pridno ženo in žena zadolžena za te stvari, si naravno s tem peliti glave. Prijatelje si poklical že? Prijatelje sem... Že vejo, da si doma? Ja, ponovadi kar vejo, pričakujejo ta dan. Telefonski klici prihajajo in odhajajo, tako da jaz mislim, da v sledečih dneh se bomo še z vsemi sestavili, videli po... Če rečemo, da se grobost volne meri v mikronih, da bo potem pletivo malo bolj debelo. Torej, je pa pomembno pri samem predenju, da preveč ne sukamo in predsofala ali pa pregrdašila. Poznate grdaše? Torej, to je polst. To je polsten podvitnik, mokro polsten, danes bomo mi tudi mokro polstile. Polstenje pa je lahko tudi suho. Pretežno predle na roke, s pesnico, zakaj? Zato, ker so lahko potem pa bi to razmerje se izjemno spremenilo, bi pa malo še slame, krve in tega. Ostalo pa bo na tem bobnu, bo pa ostalo. Eno pa bom tudi pokazala, mislim, imam več. Ja, tole, gledajte, vidite, kaj se voda živim. Vodo si zaživim. Strojno iglo, tole je narejeno strojno prisoveno. Da se je. Križan. O, res. Vi ste pa iz Adlešič? Iz Vrhovec. Vrhovci. Ja, pa iz Marindola. Marindola, tam poznate Zado? Zado poznam, ona je iz Milič. Ona je... Ona vodila sim na krožek, ne? Na štikanje, zdaj več pa ne predel. Od Toplice gre z nami, z društvo dečkih žena. Aha, poznam Zado. Cepilec za drva, kaj je bilo? Tišlarije, ja. Tišlarije, to je rado. Baš včeraj smo bili na pogrebu iz Duševega dola. Vaš čas mora biti pa to zmotano, da je na vitro. Bravo. Še bo ne razgledal na Heleno. Evo, to je to. To ste videli. To začeti, to je veliki problem. Se vem, oni ribničani, vse vajence so najprej 5 cm skaj. Redovno kaj ruba. No nema ništa, ono ni nekaj.
vaše. Če tebe ne bi jutri? Lasti na model. Torej, ko se jemljete novo dolgo, si roke oblišče. Pomeni, da imaš še tudi jemljete tam na koncu, da se čiste po. Šuštarniče brinko, tuče petoki. februarja 2020. Sem rekel, kam je rekel, Semčenko. Naši likovni ustvarjalci so bili različnih generacij, ustvarjali so v tehniki akril na platnjali smo, oziroma govorili smo tudi o izbiru ali filmskih ali Tako, vabim vas, da si ogledate tole razstavo. Jaz bom pač omenil na primeru tega, kar počnemo v okolju, ker živim, oziroma delam, Dragoš, in je to pač nekaj domačega okolja. Ta tentica pa je lahko že v starih kulturah in več tisočletja. So vidim biti malo tebe televizijo. Seveda me še probamo zapirati, pa pravzaprav bomo pošteni omejevati. Da se vas ohranjanje okolja z teh vladi. No in da park je nam v Develju. Vprašanja že veste, poznate.
ampak vseeno dobro razmisliti. Prav? Vidimo. Pravilni odgovor je A. Zdaj pa za nagrado, ker imate vsi pravi odgovor, 5 počepov vsi. Jaz sem imel pravilnega. Jaz sem dvignil bas. Peto vprašanje. Kdor je odgovoril z B, se 5krat dvigne na prsi skupaj z dvigoje. Ajde, Bernarda. Eden izmed para. Jaz bi najprej rada, da se mi predstavi. Čarovnica In je skočila s postelje. Umazala jo je z rdečim želejem. Kaj dela tale slon? Kakšne zvoke spušča? In moj čarovnik je pripravljen za čar. Glavno, da znam, da moram. Čau,